Tako, zdaj imamo v ekipi nažalost nekaj težav z poškodbami. Jasno je, da ponavljamo veliko tekem, težka igrišča pripeljajo do tega, da tu pa tam ima nekdo težave. Upam, da nas bo za četrtko tekmo čim več nared, da bomo uspeli sestaviti prvo zdravo in pa tudi pripravljeno tekmo, pripravljeno v tem smislu, da bo enostavno bila sposobna proti dobremu tekmecu, proti izkušeni ekipi prikazati dober nogomet in zmagati.